samo pazite pred sebe. Dokaj sam vrtnar, ni nobenih problemov. Ker pa pride za dva človeka, pa jim je treba povedati, kaj morate narediti, pol je pa že malo težje. Ker če nekoga gledaš, zadnji primer je Mitja, jaz si veje, ki smo jih posekali, naredim tako, da si nam tukaj tiste taravne, tukaj si nam tiste taravoriliste, tukaj pa zmečem tiste, ki bomo se zastekali. In pač to je moj sistem. In kaj on pride, začnejo veje letet posod po okolju. In pač niti sluha v tem, da bi bila pomeni tem. In je pač to treba začeti sprejemati pa spuščati. Tako da trajnostno delo na zemlji za potovanje človeške kulture, po mojem mnenju v tem smislu, da delo na zemlji ljudi združuje. Ker če gledate, kako se včasih dela, ker je bilo treba kositi, ni en sam skozi kosil, ki je bilo ful velik. Pa ker je bilo treba žeti, ni en sam srpom ževa, ki je bilo ful velik. In kaj so pol ljudi, ki so zaključili? Žur. Kako? Žur. Praznovati so šli, ker je to oblikovanje človeške kulture. Tako da v tem smislu, ja, pač delo na zemlji. Kukor jaz opažam ljudje, še posebej Slovenci, se če dalje bolj vračam iz zemljo. In da sem ful v vseh vseh. Novih okoljnicov, ne, teh starejših, so začeli vrtičke obdelovati, so gotovi, kako tu dobro na te stare vplivanje. Ali pa koliko je zdravljeno, pa klavir končina. Ja. Kaj si jezno, se jaz sem tukaj zdravljeno. Toliko me pomeri, kaj se zaženem v vrt, ne, sem jezna, kaj jih na moža največ, kaj popa, pulja. To je malo to, reka, a v klavir, jaz pa ne vem, gremo z jaz nas pa vnega v klavir. A zvena potem. A ste slišali, ko zora? Prosim? A ste slišali, ko? Da bomo pri nas pokom klavir. Ja, sega imam mesto. No, če se pravi zanjažem, pogovorim po koncu delavnice, bomo vam povedal, kako ne bodo imeli več klavira. Pol pa niste dovolj jezni. Ja. Zdaj, časa sem, ja. Jaz se spomnim, moja mama je meni nekaj rekla, zemlja v srbom zame. Ja. Ena stvar, ki sem se zelo zapomnil. Spustiš, da se želim. Pravo je nazaj, ki je uspare, pa sem zadovoljen. Bosni, bosni, nazaj. Še eno razlago bi vzeli, če bom je prav, a imamo še kakšen topel. Ok, sem nekaj. Nekaj je v sistemu zmenil, če je večja razložitosti. Vse kleče s trafom. Na enem travniku, kar sam trava rasa, ne more različnih stvari. Vse, kad to nekaj pozitvi, da se to pusti, začne spet vse pozarjati. To je za našo hišo en travnik, se zve čisto polit. Kar so ga nekaj pustit, mislim, gnojit, zelo je se točil. To je nekajeno. Razumem. To je nekaj časa treba, da se spet izpostavlja nadaj, ne? To kot hitr se popere, preorje, vse je nekaj, da popiješ spet nazaj, kako je bilo pa traja. Čas treba ne spada, da nama sama. Zdaj obnavljati na življenje. Zares, ko nače... O, tri se zdaj bojati, odlično. Ja, se. Hvala. Ja. Zdaj, res, kot prijatelje, smo čist preveč uničili to našo ljubov zemljico. Tako da je treba narediti, da je vse spet oživljati. Vse se... Kako? Se dela na tem. Se dela na tem, se dela na tem. Je pa za pozorijanost, je. Pa tudi zaščita, recimo, da se ne sme kositi, ne vem, so in praktizija, ne, da ne vem, kje dela. Ne še tam? Ja, so, ja. So, ja, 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 soče, samo da zaščita. Ja, ali pa za ratic, ne, ko je gnezdijo v trah. Tako. Pa mi imamo še kar leta travnik, tako če bi gledam, ne, jaz sem malo okoliko potem tako je družne tretje, tele vrtnaske. Pa tam po Angliji, ne, oni so vsi veseli, vidijo tam ene vrtice, pa okoli njih, cel pas, okoli njih se postavljajo vanščice, da pride žuželjke, da lahko pa še ostalo v vršijo, ker njima niče. Kaj to njim pomeni en travnik? Tista semena zbirajo, čudujejo, nam pridejo, kar gledajo, kaj imamo, ne, se še dobro. Oni nima tega tako, ne? Nima, nima, tako vam zelo nastavljajo. Mi sami smo vešli travnik. Aha, a lahko si mi je tukaj največ svega? Pa ga razložiš? Mislim, če želiš.
Okvir za raziskovanje življenjskih nazorov. Wow. Tukaj jaz vidim neka prepričanja, tako kaj jih imaš, nekaj ti cepijo, nekaj sam prineseš, nekaj potem mutirali tekom življenja. In potem imaš priložnost, da jih spremeniš. To je nek okvir, neka točka, ki lahko začneš. Meni se je ful začel spreminjati vse, ko sem šel na prvo delavnico. Iz tega, da sem imel naštimano kariero v fuzbolerja, da sem bil zelo uspešen na faksu, se je v parih letih zamenilo to, da v bistvu živim na zemlji, delam sam tist, kar pač je tam okoli naše hiše, oziroma zdaj pač malo let. Ampak iz enega zelo klasičnega življenja se mi je vse spremenilo to, da pač živim zelo neklasično življenje. In to glih zaradi tega, ker sem pač dolgo okvir, kjer sem lahko svoje nazore začel raziskovati. In sem začel po enem letu, ko sem že živel na kmetiji, spoznala, da v bistvu vse, kar sem se do zdaj naučil, sploh ni tukaj resnično, kar sem mislil, da je. In povezan s tem je bolj tudi spuščanje vseh teh principov oziroma vzorcev. In se mi zdi, da permakultura nam lahko ful pri tem pomaga. Pa ne zaradi tega, ker bi bila nek znanje, tako kukar ne vem pač vsa metode, pa ne vem kakaj jih imamo, ampak zaradi tega, ker se zmeri znova vrača na vzorce pa na principe. Mi vse nosimo vzorce spirale, ki jih maturnamo, pa mi vse nosimo vzorce uživja, ki jih ima reka, pa mi vse nosimo vzorce lob, uvala, ki jih ima goba, oziroma klobuk od gobe. In to vse so, pa nosimo vse, samo pač nisem nas učil tega opazvati, že ne v naravi, ki je še ne v razpolj. Jaz sem zdaj samo ene par stvari napisal, ki se mi zdijo pač tako, je že prej so bile, ampak mogoče res tako, da so malo bolj nazorno prikazane. Permakultura je neka meta znanost, ki vključuje znanje vseh ved, od gradbeništva, ekonomije, fizike, kemije, biologije, filozofije, sociologije, pač vse znanje nekako povezuje v neko celo, pač enoto, ki so pa vezane na etičnost, oziroma na etiko, to bomo pa na naslednjem koraku spoznali. Zelo velik podatek je na zavestnem načrtovanju. Se pravi to, da ko načrtujemo, si vzamemo čas. Ponavadi pravijo, da za permakulturnike je simbolska viseča mreža, da se noter uležejo, pa opazujejo, pa ostanejo, pa grejo nekaj narediti, pa grejo nazaj, pa se spet uležejo, pa spet opazujejo. En izmed predlogov permakulturnih je to, da če začneš nekje delati, najprej tisto eno leto opazuj, čez vse ene čase boš rekel, pa se dogaja na tistem prostoru, kjer boš ustvaril. Mislim, da je našpela raznolikost. V permakulturi se ekstremi čim večji raznolikosti. Ker če se zdaj predstavljate, da bi bili tukaj sami moški, bi se mi zelo težko pogovarjali o ženskih težavah. In je ta sistem, zaradi tega, ker smo moški in ženske prisotni, ful bolj stabilen, ker lahko vidimo drug zorni kot. Če bi bili tukaj ljudje, ki so stali samo 50 let pa več, bi se ful težko pogovarjali o problemih mladih, zaradi tega, ker ne bi imeli tega spektra. In večjo raznolikost imamo, lažje lahko funkcioniramo, ker več te kolektivne inteligencije pridemo še posebej pri živalih. Na vrtu je tako naravno govorci, pa je fajn raznolikost, najbolj že samo vete. En izmed glavnih moči permakulture se meni zdi opazovanje. Zdaj, permakultura se je začela kot stvar, ki se je dogajala na zemlji in so najprej opazovali zemljo, ampak se v zadnjih letih se je ful začela osredotočiti tudi na ljudi in opazovati stvari, ki se dogajajo med ljudi, je ful večji izziv, kot stvari, ki se dogajajo na zemlji. Če poznate enega indijskega filozofa, Čito Krišnamurti, on je rekel, da je to v bistvu največja inteligenca človeka je opazovanje, ki ni obremenjeno s sodbami. Jaz sem imel možnost, da me je učila ena gospa iz Kanade, ki nam je dala vajo in nam je rekla, pejte v naravo, pa ko boste prišli do nečesa, ko vas bo pritegnil, se samo vprašajte, ampak ne se trudite z odgovori. Hodite, pa se samo sprašujte.
In se mi zdi pač ful dober pokazatelj tega, da ljudje rabimo samo hoditi, opazovati, stvari se pa samo dogajajo in se samo odločamo med tem, kva bi delali. Danes, ko smo se parali, sem dojel, da ful velikrat v življenju imam občutek, da moram nekaj narediti, zato da bom nekaj dosegel. Pa se mi če dalje bolj kaže, da v bistvu se moram samo prav odločiti, pa se pa petek samo vse zgoditi, da ne rabim se nekaj ful trudati. Ampak permakultura se mi zdi tudi ena izmed takih orodij, ki nam ful olajša zadeve, da jih delamo. Ena mogoče še taka pomembna, ki sem prej govoril o ekosistemih. Ekosistemi so sestavljeni iz elementov, zdaj če si predstavljate, da vsak od nas je en element. In en zelo močen orodje, ki ga permakultura uporablja, je analiza teh elementov. Zdaj ne vem, pač te stvari so itak že razdeljene po samih z njih znanostih. Ampak analiza, ki je upravila permakultura, gre tako, da v bistvu, če sem jaz element znotraj enega ekosistema, se analiziram na tak način, da se vprašam za svoje potrebe, da probam določiti svoje donose, da se probam vprašati, kakva obnašanja imam, pa kakve so moje karakteristike. In to se lahko dela vsem o človeku, o vratih, o stolu, o kuri, kar je največkrat simbol za analizo elementov oziroma raca. In pa se ful bolj celo sliko vsem tem ljudi. S tem sem jaz nekako prvi krog zaključil. Ena ura pa deset je mim. Jaz sem rekel, da po eni uri bom naredil pauzo, pa vas pač povabil k temu, da ste še eno uro pa mogoče še malo tukaj. Zdaj, če vam je to preveč, sem je dal možnost na tej uri, da pač tisti, ki ne želite, da lahko greste. Tako da, pač, če boste še tukaj, bo še eno uro, mogoče eno uro 15 bomo še delali. Pogovarjali se bomo še o etikah, ker glaven podarek permakulture je v bistvu etičen odnos do narave. In vsak permakulturni načrt oziroma vsako permakulturno delovanje se začne s tem etikam, ki jih bomo zdaj obravnavali. Potem bomo pa pogledali še principe. Principi so pa zaradi tega pomembni, ker so v bistvu najbolj neposreden prevod tega, kar se dogaja v naravi. Bill Morrison je en Avstralec, ki je v bistvu začel te stvari malo bolj raziskovati. In on je 2 ali 3 leta živel v gozdu in opazoval gozd, ki je prišel iz gozda, je pač probal neke stvari ubesediti, zato da nam pomagajo pri tem, kar načrtujemo. Tako da ta druga stvar bi bil par principi. Tako da vse skupaj bo trajalo še po mojem kakšno uro. Pa bi se želel še malo pogovoriti o tem, kako ste doživljali to, kar se nas tukaj dogaja, tako da še mogoče uro, da se bomo tukaj. To je do 1:30. Tako da če bo teče do 1:30, ki ste vabili, ko stanete, takrat pa nekaj se bomo nas tukaj. Resno. Pa če boste vsi ostali, ne bi nič pauze delam, pa bi kar mi prešel. Tako da, če ste pripravljeni, bi vas jaz zdaj povabil, da se date v skupine, se pravi 14 nas je, pa mi bomo itak ocenjeva vsi skupaj. 14 deljenost 5, v skupine po 5, nekje bojo pa 4, po mojem. Date se bo v skupine tako, da si probate oceniti, koliko ste stari, in 5 najstarejših, 5 srednje starih, pa 5 najmlajših, če gledate skupaj. Da bova mogla bom uporabil mogoče tudi svoj stav, ki se prvi začel, da so eno odzivo tudi družina, pa odnosi med dajati, pa spremati in bomo zele svoj izkoristil, da to naredimo. Tako da sem zahvalil za... Pa ena. Mislim, mogoče na naslednji trenut, potem se petrimo. Jaz sem vas malo na pamet smislu še povabil, upam, da je ostali tudi prav, ampak mi imamo ful odprta kmetija oziroma domačija oziroma dom. Tako da je vsak dolgo, ki ga zanima te stvari, zelo dobrodošel, pa zelo lepo vabljam. Tako da, če bote kdaj želel, torej internetno stran, kar si lahko gledate, pa se pri nas dogaja. pr.nebabec.si
glavnem pri nas na naši domači se reče prnabavt. Ker smo kot vrnemo hriba, ko so pomoje sklepali, da smo... Ja, ljudi. Kaj so sklepali? Da smo kot vrnemo hriba in da smo pod levom, tako da jaz sklepam, da smo za kolega prnabavt. Ja, prnabavt, ja. Ja. Thank you.
pogovarjate... No, kaj se pogovarjate o tem, kaj vam je najbolj pomembno na teh listih, ali pa predstavite svoja mnenja, ali pa... Mogoče da razmišljate o tem, pa bote ostali ljudski, pa enega določite, kako povedate. Pa naj se pa. Thank you.
ste določili, enkrat ko bo poročil ostalim dvem skupinam, dajte enkrat poročiti, ko bo povedal ostalim dvem skupinam, ki ste vas. Lahko pa tudi vsi, kakor hočete. En bo pač lažji, ampak lahko pa vsi, če hočete. Pa bi mogoče kar... Bi se mogoče kar usedel nazaj v krog, nekako. Ali pa lahko se sam Miha predstavljamo. A tukaj pa mi smo tukaj s njim skoči. Kaj to vidimo, dvignemo roke, potihnemo. Ja, lahko tako ostanemo. Kaj smo prej govorili v povezavah, ko sem se vid spomnil, kaj je Darika začela na Kaši govoriti, kako so povezani med sabo. Jaz pa tista gospodična, ki sem jela tam odzadi, mladenka, mislim, jaz jo poznam, ker sem jo zelo velikrat videl, pa se jo spomnim, ona po moje se mene ni spomnila, ampak njen brat je z mojim bratom fuzbol treneril in ti, ona pa zdaj že mislim, da 17 let živi na Mladenki. Pač zanimivo povezavo. Zdaj pa imeli ste tri etike, pa bi bom mogoče jaz napisal gor, da bomo imeli gor vse zbrane. A ja, še ena stvar, ki sem jo opazil. Meni so take stvari ful lepe, ampak videti skupino ljudi, pa eno staro gospo, ki vsem ostalim bere, pa še me ful predstavljal to, kako so včasih po moje bili v teh starih hišah, ki so govorili zgodbe. In kaj sem videl Zoro brat, pa pač tri ljudi ukoli nekaj nje sede, pa tako je bila očala gor, pa tako je bila, tako je bilo ful lepo, tako da ja. En tak zanimiv pokazatelj, kako še zmer, ne glede na to, da naša kultura je ful agresivna, dajemo ful spoštovanje starejšim ljudem. Kar se mi zdi ful prav, zaradi tega, ker pač imajo odločeno modrost, podločene izkušnje v življenju, ker jih v najvišji generaciji še nijo. Tako da ful hvala. Ja, zdaj pa tri etike. Kje je skupina začela? Dajmo začeti skupina, ki ima največ moških v skupini. A največ moških v skupini.
nemaš ime ptica, to je pa ono sjajnica u mokom bajku, ono... Ono zelo mašina bo objera čaj, pa zovim mu od toga krilo na zemlju. Sve mi česke su fajne, sam po mojem kose su pa tutne. Drug čaj. Na zemlju treba jet. Živar je tudi sam svoje vredilo, ne, po mojčni fazi. Mislim, kaj jaz imam takav... Prvo ko sem začutil, da greš na nivo tudi takrat, kad miruje, ne, in da greš samo pozdrav, tako kar varianta. Da začutil, da si tam, da se zaparaš, da si mu dala, ne vem, letos tak in tak sredel. Tako, kakor sem tukaj itak, mislim, tu vse povezan, res ne, tudi na zidak. Ne bi govoril, če ne bi tako res močno čutil, da ima to en pomen. Da ne sam, da pa tu sam delaš, ampak da se priješ prav kot zapad, to tako da predelaš. Pa itak je zihr bolj fajn, kakor je, ne vem, se ne, zdaj tako, se ne, nič ti ne odgovori direkt, ne. Kako si pa kaj, ne, zemlja, si ti ne direkt povedal, ne. To je pa fajn, da je mir. Jaz bi še javno vprašal, pa sem reče, da nekaj za te. Samo zadostnost, lokalno delovanje. Mislim, da bi zelo veliko mogli podariti na to. Samo skrbno. Tako vse veliko udarja na to samo zadostnost, lokalno samo. Mislim, da je prišlo tudi čas, ki je bilo malo, ne da je revšno, zdaj se sploh ni še premalo, da bi se tega začel zavedati. Vsaj pri nekaterih. Vse nekje je že huda. Mislim, da bo enkrat prišlo to, da je reč, da bo res, ne vem, moj oče včasih je lente in je rekel, kaj je bilo po vojni, so tudi v Ljubljani vse parke prekopali, da so lahko travco zasadili, pa krotir, pa tako stvari. Tako da mislim, da zdaj še ni tako revšne pri nas, da bi to bilo potreba. Zdaj tudi občanih nijo, ne? Ja. Drugi je na čekanju, da bi šli ljudje, pa rekli par ur na teden, da bi pogledali kolenilo, da bi šlite, Jaz bi sam malo prekipil, da se bomo po moje še lahko uvarjali v tem delavnem predelu, kakor imamo še dve skupine. Jaz sem hotel sam še nekaj povedati. Zanimivo je bilo, kaj Damir rekel, da ne strojamo momce, pa da radi skupaj začnemo delati. Takoj pride pač to, da če hočeš na zemlji delati velika dela, rabaš ljudi, da bojo skupaj delati. In se pač veže na tisto etiko, ki jo imate vi. Ena stvar se mi pa zdi zanimiva, ko ste govorili o ozaveščanju vsega tega. In Damir je pa govoril o tem, a Niva govori s tabo, ne. Meni se je zadnje čase začel kazati to, da bom šlo zelo intimen dialog z naravo. Pa da ti zna zelo veliko stvari povedati, če poslušaš. In se mi zdi pomembno glih to, ena stvar, ki je tudi pač povezana s tem, kako je Tatjana povezala pač to, kar ima na listu napisan s tistim tam. Da, ker začnemo mi upažati, recimo, dve ločene stvari, še ne čutimo, še ne ozavestimo, da pa te dve stvari enkrat povežamo, kako je pač zdaj čisto praktičen primer, ona povezala svojo razlago v eno kulturi z eno etiko, se nam pa pač nekaj en klik naredi v glavi. In potem se pač stvari predstavljajo in takrat naprej ljudi nikoli več toga, mislim, tako kaj poprej. In se mi zdi, da ta ozaveščenje je ful pomembno. Da pač začnemo stvari med sabo povezvati, pa čim bolj gledati, kako se lahko res pogovarjamo z naravo. Ker se vdavka ful pogovarjamo na naravo. Zdaj pa, jaz sem mislil njim, da je posedal pri mojem. Jaz sem prej mislil povedal, da smo se že tudi mesto vedeli. Ok. Imamo srce ljudi. Če bi bili sami,
Ravno čez mene kot družina, to je tudi socijalica, ki so vse na njej govarja. Je pa tako, koliko se ti do drugih, no nekako pričakuješ do drugih od tebe. Zdaj, tako se ti vrača. Ampak še to kaj? Prosim, če še nekaj, kakšne odnosi prej se povej. Malo če prej rekla, da je to zelo zelo filozofsko. Pa me je ful zanimljiv, če bi kaj povedal. Kaj mene pa še križira, sam jim pokožo, pa bi imela všeca. Pa do znanja, da je to nastane. Ja. No, lahko pa iz... Ja, lahko iz lastnih izkušenj... Lahko iz lastnih izkušenj, kaj poveste, kaj ste do zdaj se naučili o ljudeh, recimo pri tem, kar vi delate. O ljudeh bi težko rekla, da sem ogromna in sama. Aha. Nataša, ali pa Marika? O ljudeh, ja, premalo se družimo s njimi. Če tako pomislim nazaj, ko sem bila mlada, srednja šola, stalno vsake ljudje smo šli nek stari mami, da mi pol tedo smo čakali, da pride ta dobran, zunga dobran, pa smo stari mami pet zakolila, moj brat na malce, brat dan so se vrst poštri obmetali, smo se na pečni, smo se zelo pogovarjali, to je bilo kot maša bliku. Vsaka nedelja, če je manjko, imaš škoda, da gre nega. Zdaj pa ni več tako, že med bratranci mi te povezava. Tudi postane skozi, pa še izgleda, da proti se obračanam, da še pot čuti. Ale, premaj se družba, no, tudi sosedi, pa to sve. A še vidim pa, ja, in to tako, ali to, ali ne. Moštiri pa treba, tam je to družba. Ne, to nisem rekel. To nisem rekel. Jaz bi imel še enega ali dva komentarja, pa bomo pravila v naslednjo skupino. Ena izmed najbolj pomembnih stvari na tistem listu je to, da moramo prevzeti odgovornost sami zase. In z razmišljanjem o tem sem jaz naredil današnjo delavnico. Ker predstavljate si, če bi zimel to na sistem, jaz bi bil pa tukaj, pa bi vam tukaj govoril, koliko odgovornosti sami zase bi prevzeli. Namer bi sedeti, pa bi poslušali. Kad ste pa pozvani, da ostanete, pa da nekaj napišete, pa da razmislite o nečem, pa da se o tem pogovorite, pa da potem to z ostalimi delite, je pa čist nekaj drugega. Morate se pa posebno angažirati, če hočete nekaj narediti. In tudi v tej skupini lahko opazujete, rečemo, kjeri so tisti ljudje, ki se angažirajo, pa kjeri so tisti, ki mogoče malo bolj v zadnji ostanejo. In permakultura se na ta način s tem ukvarja, da ne pusti tega stanja na tak način. Tako, kaj lahko recimo gost pustimo, da se zaraste. Tu je rečemo pač primer tradicionalnega vrhu. Vsaj, kakor jaz poznam, v Sloveniji obravnavanje gozda. Lahko negujemo ta gost. Tukaj smo ga mi začeli letos pri nas. In permakultura se na tak način s tem ukvarja, da pač prvo ustvari prostor, da vsi dobijo besedo. In bi se ful želel, da mogoče nadaljevanje v stikri mi se dogovorili, če kaj poveste. Ena stvar, ki jo je tudi Špela se mi zdi rekla, je bolj vpliv. Vi, če bi tukaj sedeli, pa mene poslušali, pa bi vam jaz nekaj povedal, bi pač nekaj informacije dobili in bi jih predelali na tak način, ki bi jih in bi šli bolj domov. Zdaj, ko ste pa nekaj doživeli, vsaj upam, boste imeli pa dosti večji vpliv, ko boste pač šli v svoje okolje, ker ste imeli izkušnjo, niste samo dobili nekaj posredovane informacije o vaša všesa, ampak ste dobili neko izkušnjo. In kar jaz vidim, da je največja dodana vrednost našega prostora oziroma našega doma, kjer mi živimo, je glih to, da ljudje dobijo pač izkušnjo tega. Ker pač mene zelo se dotaknem to, kar je Malče rekla, je to za njo ful filozofsko. Ker mene pač te stvari ful zanimajo, ampak vem, da so ful neoprijemljive. Da če bi ali jaz zdaj razlagal tem, kako je treba za stvar podelati, njo zihar bolj potegne. Na naši domačini pa dejansko lahko dobite pač zelo konkretno izkušnjo iz tega. Kako mi peremo z otrobi, kako mi deževanco zberamo, kako mi kompost delamo, kako mi... Se sem rekel, gledaš. Poslušaj. Ne, nač nam okrajša. Še ena stvar, ki je pa Darinka omenila, je pa druženje.
vsi kaj te stvari zanimajo, pa kaj se bomo radi in pridemo na kup in potem smo cel vikend skupaj in delamo in se pogovarjamo in pojamo in plešemo in prizunjamo. Ful velikrat se spomnim, ko se pogovarjamo o tem druženju po praznovanju, da nam je profesor za zgodovino v 6. razredu oziroma v 8. razredu, ker v 8. razredu smo imeli 7 let, rekel, da na slovenskem prostoru v 7. veku je vsak drug ali vsak tretji dan praznik. In da so skus praznovali. In mi je bilo ful, že takrat mi je ful ustal, zdaj, ko sem se pa začel s temi stvarmi srečevati, ko se ful podarja praznovanje, mi je pa ful bliz, kako so v ostalih časih že vse vedeli. In smo njo oče malo pozabili. Ok, skrb za ljudi za... Obračen svet v nek. Kako? Pravi, da je obračen svet v nek. To tudi Sanja Lončar govori v tem, ko mi mislim, da je bil temače svet v nek. Ja, da je bil takrat ful enka znanja, pa ful enka znanjivosti. Da nisem vedno na tega. Ja, vsak visok je vedno, se zne. Skupil sem prej. Še vedno, ja, da to se pomija. Skrb za vračanje presežko, sem se prej tudi navezala, ki je rekla, da me ime je Zora. Zora. Ki je rekla, da vezi za skrb za zemlju, zato da sem preveč potrošniš, da preveč potrošniš s mojim delom. No, skratka, vam vrtu, ko je prebrala točne stvari. Postavimo se ne in prerazdelimo presežke. Živimo v času splošnjega izobilja, kar nam omogoča, da prispevamo v druge. Govori pač o tem, da razdelujemo stvari, ki jih ne potrebujemo. Če pravično razdelimo svoj delež drugim znotraj naših skupnosti, imamo lahko od tega številne koristi. Pa pravi, da bi smo, če pogledam zemljo, pač nismo zmožni na nekaj napredka. Kaj sem, mi smo se potem malo ravnotežijo pogovarjali. Pač ko ti piče, da pomembno to, kar lahko storimo sami, ne kaj je pač na zvenu, ki začnemo po vse. Spravim ravnovesje v našem življenju, lahko druge pokažemo in pomagamo pri zahranjenju tega lastnega ravnovesja. Zdaj smo se bolj malo gledali na ravnovesju v naravi, kot to smo najprej reciklirali, pa smo se še lahko reciklirali. Vrgati,
Pa, res me zaboli tist, kak si rečeš, ok, vse imaš na vrtu, ampak mislim, tok ljudi, ki prije kaj pa bi, ne vem, bi lahko tudi vzeli tisto hrano, ne, pa bi lahko iz trgovine, pač, ne vem, tudi če je solata že dva dni stara, ali pa kaj bi se jo lahko pač vzela, ne, pa je ne smejo, ali pa jogurti, ki so en dan pretekre, ali pa kogarkoli, pač ta potrošniška družba je taka kukarjena, ne. To so pa tukaj deli. Ja, tudi res za vračanje presežkov, ne, enkrat zelo tako, da je en gospod govoril o tem, da v bistvu gre za vračanje presežkov v prvi dve etiki pri permakulturi. Da vsi ti presežki, ki se ustvarjajo v obliki delkov, v obliki informacij, znanja, izkušenj, modrosti, da jih vračamo v skrb za zadnje, v skrb za ljudi, pa se mi zdi, da je taka tako čisto logična povezava. Jaz bi sem še nekaj rekel, kar sem pri vseh treh skupinah opazil, je to, da zelo hitro pademo v to, da je nekaj narobe. In pač vi ste govorili o tem, da je nekaj narobe zemljo, pa da moramo drugače delati, vi ste govorili o tem, da se ne družimo dosti, pa da je treba nekaj drugače delati, tukaj se govorili, da pač ni sploh čisto zadnje več unika, da je ful hrane, pa da je spet nekaj narobe, pa da bi se nam razdelili. Kar sem jaz opazil, je tudi to, da tudi v permakulturi nismo izuzeti od tega, da znamo ful kritizirati, pa šimpati, po domačo povedati. In da je zelo pomemben, da se ne borimo proti temu. En izmed mojih glavnih namenov, ko sem se odselil iz mesta pa iz te ponorele civilizacije, je bilo to, da bom mir, kot sem delal. In ko sem začel delati, sem v bistvu ugotovil, da se ne želim boriti proti temu. Kaj ful eni ljudi prišel gor, ja, kako pa zdaj tukaj čist drugače živiš, pa ne vem kva. Pa sem začel samo vse razmišljati, pa se, jaz sem še zmer internet, jaz sem še zmer elektrika, jaz še zmer hodim v trgovino, jaz sem še zmer vozim z avtom, pa se sem nič drugače, kot vsi ostali. Edina stvar, ki je mogoče to, da se ne borimo proti tistemu, kar nočemo, ampak da si postavimo neko svojo smer in tja pač gremo. In vsi, ki delajo drugače, pač prav, če pač pa še drugače delati, da je drugače, ampak jaz sem na svojo smer in tja grem in se z nobenim drugim ne ukvarjam. In se mi zdi, da pač glih v tem je moč permakulture, da po eni strani pozavesti stvari, pa zna zelo skritizirati stvari, ker se je zaslovala zaradi tega, ker smo uničili zemljo, ampak po drugi strani se pa zelo jasno usmerja tja, kjer pač so rešitve, pa dela nekaj, da se popravi. Mislim, da sem prej prvo slišal, da pač kritiziramo, pa napravzamo odgovornosti za to, da nekaj spremenili. In permakultura ful enih različnih orodij promocija ponuja, da se te stvari spremenijo. Ok, zdaj pa nekako praktičen prikaz tega, kar so tri etike, so pa principi. Principi so pač tisti stavki, ki sem prej govoril o gospodu, da je v gozdu živo in jih je probil zapisati. In večina teh principov izhaja iz gozda. Se pravi, on je opazoval, kako se drevesa obnašajo od sabo, kako se pač življenje, živali obnašajo v gozdu in je probil neke pravila iz tega povleči. In opazoval je pač neke vzorce, ki so se pojavljali v naravi in jih je probil opisati z besedam in so ga pol zajeta pač v te principe. In te stvari se pa da zelo praktično uporabljati tudi na vrtu. Oziroma, pač kjerkoli delate nekaj praktičen, da se da te stvari uporabljati. En izmed zelo učinkovitih načinov je to, da če jaz recimo načrtujem vrt, zmeri vzamem en princip in ga probam premisliti svoj vrt na podlagi tega principa. Zdaj tukaj gor piše opazuj in deluj. Jaz moram načrtovati svoj vrt in zdaj moram razmišljati o tem, kako bom jaz svoj vrt opazoval in kako bom na njemu deloval. In potem vzamem enega drugega, načrtuj od vzorcev do podrobnosti. Se pravi, moram jaz razmišljati, kjere vzorce bom uporabil v svojem vrtu. En vzorce je recimo lahko spirala, ki sem prej rekel, pa imamo spirala in bolška. En vzorce pa tudi toliko krat nadaljno šel jaz na vrt. In pa če razmišljam od vzorcev do podrobnosti, podrobnosti se pa potem ali bom šel sam takrat, ko bom jedel,
ali bom hodil na vrt, ne vem, trikrat na dan, ali bom hodil samo enkrat na teden. Pa se posvečenje skupaj. Oziroma, kar se hodil gledati, to je, da pač te stvari se lahko bolj zelo praktično. Je pa naslednja stopna pač v neki recimo permakulturni hierarhiji. Če se vse začne z etikam, so bolj principi pač naslednji korak pridemo v nekih principov. Tako da še to bi vas prosil, če si vsak eno vzame, pa ga prebere, pa bomo bolj magali ga kar zelo temo kako vsi govor. Pa ga bolj bomo razložili v skupini. 3-4 površi. Снимание по системам на рамки взорца. Седмите носа. Това се же по
видих то, како люди спомен на помененост на звање. Кар јас пред себе спознавам на тих 4 лети, се нисам неки фулбал научил опазват, ама помоќе се сам бал позорен брат на неке задеве. И зај кај Зора говорила, та прва ствар, кај ми пришла в глава е, стварите се она научила на својем врту, како их лох предам на так начин некому другому, да их она лохко добрало. И се ми зди да бач конкретни ствари, кај се их научимо на простори, их ја тешко предат, кај се бач везани на ваш врт, на ваш врт. Лох па принципе, озерваме узорце, кај сме се их научили, зачнемо предавати. Те са боси исти, и мрявам да бач уси тук и тисти кај вратнарите на образенията, че си сте ствари. Се ми зиде до една така поменна ствар, кога се зачнем да поговарят много образование, на как начин да ви образуем, на как начин може да поделяме на екип, покар делямо на тисти заедници. Користи предилек. Разна врича не стои по конци. Прво е, в бисто, да си за тисто, кар надимо, кај нам здрасте, да е ту наша награда. Чеправо би учасих човек рекол, па се се насплача, летам добиш за 1 евро, добиш кило коренчка. Кога можеш ти посилат, па га можеш погрунит, па га можеш толе, па го презпрелим, като си стопираме. Не съм че колко мисля човек, се се рез не сплачаме. Ама ке па една, бом рекла, една рез една награда, да ти с коренчък точно виж у чин израсту, с чим си га погноил, како си га завивал, мислам, точа си видел себе, тако, си видел, да. Дал си своја любио, да, си шо обрече, па шо да ги мачу. Тако. Ја, не грация, бе, пак е тоа. Ја, мене, јас сам издеј, са си купла едно такво мехно, топло гредо, ја. И сам, се нека не бом, јас потрчила, јас не марам нити змрзнега, нити сузга. Јас сам га купила у кофру, кога гър сам да лена и си га јесен и сам посјала. Неки мал сицер коремин там, па ми е неки помрзнила, само неки пач неки е пожарала, неки да им облавам. Ампа гледам тисте боге, зде сам ја посјала, ти сам потрчила тисто одредо, ампак тако неки животар, да се нека друг лети. Сигурно не бом веќе дека повратила, не. Тако да, хочем рече, сигурно не морам иди ти с патършил, кај е зрасла на една кашлих плантажах. Не морам и така енергия, кај иска да ти посееш, па прежви цило зимов ти си там растенјако, кај път иска е... Тако, толкова съм мисля. Не, не ги сте право с нас. Слушай, че сам пара да научим. Бом имаше своја пребрал, кај съм дал стоп, кај съм кръзил. Јас мам објави и насхрани енергија, преговор кај пише споди е суши сено, косије сонце, разлага ја па за развијање системов кои схранјувају наравне вере, во обдобио нихове да вишка, лахко летеју го порабимо во часот по манкари. Сонечна, ветерна, водна енергија, пасивни намакани системи, развијање и раздражување за носа, празнувањето. Спет, кар мене футбол занима, покрът то како водо е, кър пач, на как вем, не можем да штимат една тисяч литрска цистерна, па пач с водо и с жлево успеят мотър. Ме занима како човешка енергия вие да схрани. Какар се нам добавя на домачи, е то да три дни са ми чистнач на да. Па блюзим целия дни, па не вен баби сам сало пекат за дане, па ми зачне добавят и че тиста енергия не спустим пръв, поле на так начин да се заедно от пъч тех прек скрега. Па друг пример, да придах на 20 години, па уси, дебелинки се делат, дебелинки се делат! Ми ищерия па. Уй, файн. Па ще дадеш разумно. Уси молотна руна. Така да пъч, обърна се, те принципи фул заними, пъч от човешки край, фул заними, са ми фул изиви. Ја ба фурбо ме имам да што покварјам за енергија, кер бисто сега ја е енергија и сам тоа да ми накак манипулирам, озерома
razpolagamo s to energijo na kakršnih koli ravni. Ne ustvarjaj odpadkov. Ne zapravljaj, ne želiš več. To, da ne proizvajamo smeti, pomeni, da se zavedamo, da so vsi viri, ki so nam na voljo, dragoceni in uporabni. Ja, mogoče bi lahko tukaj iz praktičnega primera. Pač ta prva stvar, ki sem jaz prišel na kmetijo, je bila, ok, ne bomo več srali obitno vodo. In bomo naredili kompostni WC. Zanimivo je, da človek na največji izziv v tem, da ustvari odpadke tam, ko ni treba. In svojimi viški in potrošnjo, svojimi navadami, v bistvu vse poleni odpadke ustvari. In bar, narava v bistvu pa ima ful nekih viškov skozi, ne? Viška listja v jeseni, viška listja na tleh, mislim, kupijo viško v naravi, ampak se vsi uporabijo in človek je tukaj pač jav. Ima izziv, da v bistvu viške, ki jih ustvarja, uporabi, ali pa jih da uporabi, da ne stane odpad. Zanimivo bi je bilo, da pač, ko sem spoznal, da odpadki niso samo iz plastike, pa odpadek je lahko tudi gnoj ali pa voda. Ne? In človek je zelo dober v tem, da koncentrira stvari. V naravi se zelo stvari dogajajo hiter na ta način, ko je nekaj preveč, da se razporedijo stvari in potem ne nastane odpadki. Človek pa ful koncentrira in na tak način mi stvarjajo odpadke. V bistvu spet to pač. To, kar je bil moj, sem v bistvu v gozdu opazoval, kaj se v naravi dogaja, to bo pač prenesel na človeško življenje, ampak kakrat ni to, kaj narava počne, kakrat ni to počne. Pa se mi zdi, da sem lahko zelo zgodobil. Prvi se tisto propade, pa te dost brzde prizadane, koče se zveče s prvim upajač. A neki propade, a neki barograd. Dost reči. Jaz bi dal samo en primer. Mislim, da naš ekonomski trg stoji na treh faktorjih. Mislim, da čist zihar, ker možno, da ste sem dva. In to sta ponudba pa popraševanje. In če se en od teh dveh zruši, pač naš ekonomski sistem propade. Kar mi je pa ful zanimiv pa raznolikosti pa pri permakulturi, je pa to, da če imaš ti toliko elementov v sistemu, pa so tako med sabo povezani,
Zdaj, da ne bomo tukaj abstraktno govorili, recimo, da je tole naš vrt, pa je to so grede, to so rastline, to je voda, to so potke, to je sonce, to je, so škodljivci, to so semena, to so sadike, to smo pa rečemo mi, kvetnarno. In če te stvari vse na tak način povežemo, da je med temi stvari čim več povezav, pa to ne pomeni, da si mi te povezave spomnimo, pa rečemo, zdaj smo pa mi povezali, da se noter, zato da bomo čim več povezav. Ampak da skozi, rečemo, tisto prvo leto opazujemo, pa da te povezave res opazimo, pa da pridejo same, pol če recimo voda odpade, pa ne cela voda, ker pa res neč ne moramo, ampak del voda odpade, še zmer med temi elementi ostane ful velik povezav. In je ta sistem dosti manj ranljiv, kot bi bil, če bi imeli mi sam recimo dva elementa, tako kot v naši ekonomiji. Radnik je zgodaj. Ja, vsem. Ja, v permakulturi, ko govori o raznolikosti, tudi dosti podarja povezave med raznolikimi elementi. Ker če imaš ti sam raznolikost, pa da ni povezav znotraj teh, pojem nič nimaš. Sam ne naznačnjava. Narava je pa tako narejena, da je ful raznolika, ampak je to zelo velik povezal med temi raznolikimi elementi in zato stvari bolj zanimavno ne gleda. Sem podarit. Smo pa en tak princip, ko bi koristil, da bi vam jaz skušal že po uporabljali majhne in počasne rešitve. Ko sem danes razmišljala o tem, sem ugotovila, da sem naredila trikrat neke ful prehitre zaključke, ko je bilo čist brez ene oziroma neke rešitve, ko sem v tistem trenutku zdijo, pač to je to, sam če bi pa pustila, ne vem, sam par minut ali pa ne vem, vzela cajt za malo boljših premisli govila, da je to čisto dobljeno. Pa sem se pa spomnila, da sem pa še ta še pa pregovor, da je napisam počasi in ustrajno se daleč pridem, ker v bistvu, če prehiter nekaj stvari narediš, na koncu nimaš ne teč ne mrš. Oziroma, bolje je prvate celovi, ko je bilo na stregu. Pa kulen energije prešparaš, če delaš počasno v majhne rešitve. Jaz sem pa vključuj, ne izključuj. Veliko ruko pravi, malo dela. Jaz sicer s tem veliko ruko pravi, dela ne bi, malo dela ne bi čist se strinjala, ne popolno, čist. Če pa preberem naprej, piše pa, če umestimo prave stvari na pravi prostor, se med njimi vzpostavljajo povezave, ki jih podpirajo in omogočajo na njihove sodelovanje. Kukaj rastlinske družbe. Tako bom rekla, ne, ene, tudi pri permakulturi, tako kukaj na vrtu se ene rastline povezujo med sabo, druge se ne. Ne. Zdaj pa treba je vedeti, kjere rastline bojo šle skup in kjere ne bojo šle skup. In isto je tudi recimo v podjetjih, ne, moraš res urano pogledati, kjer je ljudi boš dal na ena delovna mesta, da se bojo poklapala nad sabo do telenka, da bojo lahko funkcionalno delovali, da bojo imeli, ne, da bojo lahko delali. Ne. Tako, to je z moje strani. Da prepusti mož domačinom in učinkovitim ljudem. Pa nimam nič bolj še drobne potiskne. Tako da jaz se to predstavljam samo to, da pač nekdo, ki že ima ne izkušnje na način, pravda je že nekaj časa v domači na nekem področju, ima sigurno, ne vem, dosti izkušen in tako, in tako da je treba ga upoštevati. Oziroma to se lahko prenese tudi na naravo, oziroma te naravne rastline ali kakoli, ki so že nekje avtohtone ali nekje na področju, a ne so sigurno bolj učinkovite in prilagojene na razmere, ki jih ima, tako da je treba upoštevati, pa jih, ne. Tako sem se predstavljala.
Če je pot dobro ugojena, še ne pomeni, da je prava. Ne? Jaz mislim, da je treba čas še malo izpoti in pa malo pogledati, če malo gleda. To je tudi poljubet, ne? Da moš kar za vsako nit pa pet malo širše pomirati, to je malo drugače videl. Ker eni zelo tako so oski, ne? Videl sam, ne vem, pa se toč, nek se vidi, da res ne grejo, kako pa vem, treba čas na poslu. Tiče točke so stvari so prostori, kjer se dogaja najzanimivejše stvari. Ne? To so veliko krat najbogatejši, najbolj raznovrstni, najdonosnejši elementi v sistemu. Vožnja, pobava, sosedski odnosi, skupne točke med ljudmi. Čas so se ljudje srečevali na vodnatih, da se pa srečuje na ekološki potoki. Samo ne so svoje smrti na tih očih. Res, ali ne čas, 2.30 dobimo ta popra, da še ne bude potrebno. Da bo na gomire svet v si, ne zato dobro za mlade, da pa spreti na osnovu. To se saskomno mi spodili. Še dobro te je prvo? Ja? Ja, sem kot vsak pa nije, sam ti skrpaš te vol. To še druge stvari, vredno govorim, ki je eno dogaja. Malči, še kaj? Še kaj? A ja. To je res dobro. Ja, ura je 5:30, tako da jaz sem sam še napisal, zdaj jaz sem prvič naredil tako delavnico. Pa bi me sam zanimal, narabite sam to, kva je z mano povezan govor, mogoče tudi z vami. Rožice so za tiste stvari, ki so vam fajn. Pa samar, nam jaz napisam to posebno vprašanje, kaj pa se bomo vprašali. Kva vam je bilo všeč? Pa če ste imeli kakšen aha, a veste, kva je aha? Aha je tisti trenutek, ki nekaj delaš, pa te pa nekaj v glavo zadane, pa te kar vse jasno. Če ste imeli še tak trenutek, to je pač prva rožica. Pri trnih je nekaj, kar vam je bilo mogoče malo težko, pa vam je bil izziv. To tam poveste, pri trnih. Če ste mogli malo ven iz svojega fotelja, udobja, kar ga imate, če ste se mogli malo prestaviti ven, pa kaj tati ga naredi danes, ker niste bi še vajeni. Semena so pa nekaj, kar boste naprej odnese. Če ste kaj tati ga slišali, pa če se vas je kaj tati ga dotaknil, pa boste naprej odnese. To pa delamo z namenom, da gremo malo pač čez tist, kva je se cel vcaj dogajal, pa da vidite, kva bo ne bi mogoče bolj pomembno, kva ne. Glede na to, da imamo samo še 5 minut, narabiti nekaj ful dolgo, lahko mogoče samo v eni besedi ali po dveh pač poveste. Kva je bilo plis, pa kva všeč, pa kva se vas je dotaknil, kva je bilo težko, pa kva bi bil izziv, pa kva boste dobro ne bi nesel. Pa nam začnemo v ti smo kar najtemnejši na svi. Pa gremo v tista, gremo v tista smer. Pa ne roza. No, če sem jaz, če si skrina, tega le dosti sem pričakvala. Res sem pričakvala, da bo en sedel tamle. Predavanje in da bom si vzela in veliko vlogo, da sem veliko napisala. Napisala sem si sam vašo stran, ki sem sigurno pogledala, tako da to sigurno. Težko, zmešane občutke imam. Nekaj je bilo rožič, nekaj je bilo drno, nekaj je bilo semet, tako da zdaj le sem. Imam toliko mešanih občutkov, da dejansko, karkoli bom rekla, ne moram. Res. Mi je bilo všeč ena taka nova izkušnja. Včasih taki le vidiš po televiziji, ki se pogovarja in smisliš se to, pa je to pa ni za me. A ne, tako da je ena nova izkušnja za me. Hvala. Hvala. Ja, jaz tisto pričakovanja, jaz sem zelo tako razvedi. Ampak, kadar gledam, kakšen predavanje pišem, pa sem sedaj zelo tudi se pisala.
se ne počim, čao je gori, tako. Je pa čist neki druzga, ne? Mislim, to znači filozofski pogled na temo. Ja, čist drug vidik, no, tako da to mi ni tu je, ne? Jaz dost berem, tudi razno literatura in tako. Mislim, te stvari me tudi zanimajo, tako malo pogled za razdalje, filozofsko. Tako da je bilo zanimljivo. Pa če pa pa nisem, ne? Da bo mi ta način, ne? Prinesla sabo vse zapisati. Dobar, ima zanimljivo izkušnje tudi, vse je v redu. Tu je mi pa to ni, ne? Tako. Pa tudi bliz tele stvari vse, ne? Da to, kar smo debatirali, in ta mlada generacija gre v to smer zelo. Zelo. V redu. Ja, jaz sem tudi mogoče počepal več od vrta in tako naprej, ampak je tole bilo prva liga. Meni osebno je tudi. Pač modrosti življenja smo se danes pomovali. Rožce ste vsi trno, ni še, jih nisem opazil, videl, da bi nekaj zmotil. Nesu bom sabo, pa se mi zdi, ne moram reči, da je točno praktičnega znanja, ampak bom odnesel sabo spet nek šurs energije, tistega, zmeri večno se je puno, kakor nek poriv tist, ne. Mislim, drugače, kot pa če gledaš televizijo doma, nek, kar nekaj, ne? Ali pa če te sedim, pa se te stvari pogovarjamo. Večkrat se bomo lahko dobil, večkrat se bomo lahko pogovarjal. Več bo vsega v to smer. In to je vse. Mislim, da to je... Ful dobro. Super. Mogoče drugič bolj praktično, bolj ono. Predvsem tega manjka. Zato, ker... Nekaj naven počet s... Pa če nanotr ni poštiman pol, se s tem poprej tudi na vem podrene. Mislim, ki si nanotr srečen, pa vesel pa obvladaš tiste določene, ne vem kaj, pol tudi na vem vse lep šrata. Super. Hvala, raj. Ja, jaz sem imel v bistvu eno vprašanje, tako v zadnju mene, a se lahko en mestni škric preseli na kmetijo, pa začne čisto neko drugo življenje živeti. No. V bistvu to je bilo, s tem sem namenil, sem tudi prišel, ne, ampak tako, nisem čisto prepričan, da bi to naredil. Čakaj, da bi to še videl, ne? Ja, še malo prespal. ja, to je, pač nekaj nove, no? Nekaj, kar me je malo iz tistih terenc ven vržene, pa začneš malo drugače razmišljati, oziroma kako drugi lahko gleda na življenje. Pač tudi niste tisti kmetje, klasični, ne? Ampak drugače, mislim, prijetno je to samo neka površina, oziroma sam nek intro, kaj je še z vse za tem je, Bog ne kaže, tako da bom malo še prespal po tem. Ja, jaz sem reče mi nekaj povedati, če ne bi bil smesta, da tudi sem rekel najšo od mene povedala. Rekla sem že prej, da imamo tukaj filozofske, da bi rekli praktičenja, ne? To bi veliko kakaj tudi ni. Tako jaz sem pa zelo vesela na to mladino, mislim, da pogledate, ne? To mi je všeč. Tako da negativno, ne? Ampak mislim, da sem pa tudi si tako sem vzela z bliska sabo, ki imam še ščerka zrava, ki si več zapomenila je bilo. Pozitivno, ali ja. To me pa veseli, da to je negativno. Da skupi se, ker je treba
Ja, to jaz tudi nisem pričakovala, da bomo tako lahko sedeli pa debatirali. Tudi bom rekla, da sem mogoče malo samo presenečena, da sem imela kaj da povedati. Pa nisem tak človek, da bi je dost pole se izpostavljala, da res ne. Pa tukaj tema taka, pa nekako sem pripravila do tega, da sem mogla kaj reči. Pa mi ni bilo težko, no. To bom rekla. Mi je bilo fajno. V tehnikah potem se da pa še pod kje prebrati, pa še pod kje videti. Nekaj se že videla, kako gleda približno te vrtovi, pa to... No, jaz sem isto, ko so že prekajte pomogljene. Da sem pa čepala resni praktične in take nasvete, ampak evo, dobili smo tole. Ampak tega tako več, zdaj imamo en mesec, ali pa koliko še več dela, da tole prebavimo in da res do konca premiremo in razmislimo vse o tem. Veseli me tudi to, da je ta premik, da vse dogaja, ne? Ker tako veliko prebereš, veliko veš, zveš, no. Ampak te nekje žalosti, ki ti zdi, da si sam pri teh stvarih, ne? Da ni tiste množične podpore in tako, ne? Kako mu začneš razlagati sam, da je nekaj, nekaj veš, pa gremo naprej, ne? Ampak jaz vidim, da je več, pokinjala vih in to, to me tako, ti daje energijo za naprej, no? Vse dogaja, vse spremembe in da se bo počas ta svet spremenil na boljšno, tako. To bi da je veselimo, da je bilo to, da se bi dali spremljeno. Hvala. To? Ja, jaz se strinjam z gospodom. Ne, jaz sem tudi bolj tak človek, ki ne maram glih govoriti, oziroma... nisem. jo imel možnost velikrat sprobati. Tako da
Mene pa perma kulturi zelo zanima. Lahko se še pokrije. Mene pa perma kulturi zelo zanima tiste stvari, ki se dogajajo med nami ljudje, med nami ljudmi. Ne tako mogoče to na zemlji, čeprav pa imam svoj vrk po vse, pa bolj te stvari, ki se med nami dogajajo. Še bolj posebej pa te stvari, kako mi sprejemamo informacije, ki jih dobivamo. Se pravi, kako se učimo. Tako da bi se danes bolj temu posvetil. Upam, da vas bom, uspel vse navdušati za to. Osnova pa začetek permakulture, pa ja, to sem hvala še preoprašati, tako da je, veste približno vsi, kaj je permakultura, oziroma je kdo tukaj, ki še ni nikoli slišal za permakulturo. Tudi o tem se bomo pa odpogovarjali, kaj je permakultura. Permakultura se začne z opazovanjem. Lahko se opazuje fizično pokrajino, se pravi hribe, vrline, pa reke, pa vse. Lahko se opazuje družbeno pokrajino. Opazovanje fizične pokrajine predstavlja ene lastnosti pa ene veščine, opazovanje družbene oziroma človeške pokrajine predstavlja mogoče manj drugačne veščine. Tako da spet jaz sem se danes bolj hodil se odločiti na to, pa prikazati permakulturo mogoče bolj z tega vidika, pa bolj z tega celostnega, kako sploh izgleda permakultura kot načrtovanje. Kar se je zgodilo s tem, ki ste bili vstopili v to sobo in to, da se je med nami naredil pač permakultura zelo veliko govori v ekosistemi. In pač ta krog, če se zdaj okoli sebe malo vzrete, je pač nek ekosistem. Recimo imamo eno, najpreveč nekaj nek stvari vzeti, imamo eno jablano, pa en hrast, pa eno bukovo, pa eno hruško, pa pač različnih dreves med sabo. S to razliko, da pač dreves imajo ful časa, da se spoznajo. Mi imamo danes 2 ure, oziroma 1 uro plus 1 uro, da se spoznamo. In bomo pač mogli ena druga urodja uporabljati, zato da se bomo spoznali. Zdaj, če si predstavljam, ta cel krog je ekosistem. Ta cel krog je gost, ta cel krog je obala, ta cel krog je morje, ta cel krog je gora, pač je nek ekosistem, kjer živijo različni elementi. To je prija, to je rjaž, to je, bomo pa še slišali kdo. In med vsemi nami se bojo ful hitro začeli ustvarjati neke povezave. Pač ena izmed nalog bo, da se predstavite med sabo in bodo šli do enega človeka in se bodo predstavili in se bojo med nami začeli dogajati neke take povezave. Zelo pomemben pri opazovanju je to, da smo skoncentrirali na te povezave. To je tudi ena izmed stvari, ki bi jo želel danes nagovoriti. Opazujemo, kako se povezujemo med sabo. Ker ne vem, najbrž se ta gospodična pa tisti gospod zihar ne poznata. Lahko pa, da se boste ful dobro spoznala, pa da se bo pol še 5 dacka dobajali v njih. Neč dacka. Kar se mi zdi ful pomembno in taka skupina na kup pride, je to, da smo odprti za stvari, da se zgodijo. Zdaj, jaz sem počasih začel zaznavati, da določeni imate mogoče manj... jaz vas ne poznam in je ful težko bolj vedeti, kako se to pač v vas usede. Ker lahko da imate čisto odpor pa za steno, da vidite, jaz vam benimo ne bom neč povedal vse. Pa bi si ful želel, da se pač dojemamo tukaj jablane, pa smreke, pa buhve. Da pač, če hoče ta bukva rastati, mora ta smreka nekaj dati. Upam, da nisem preveč direktor, ampak ja, ok. Še ena stvar, ki se mi pa zdi pomembna, je pa to, da... 2, 4, 6, 8, 7, 14, 14, 17. V tem prostoru je 500 let izkušenj pa znanja. In kar mene fulno vdešuje pri permakulturi, je kako to ven spravo. Ker če jaz pristopam sam, kot zdaj nek predavatelj, da bom povedal, kaj je permakultura, pač imam omejeno količino znanja pa izkušen. Ne vem pa, kva lahko ven iz mene pride, če gospod poslušam, da mi da nek feedback, pa da pol ven spravam tisto, kar je v bistvu že v meni ful dolg časa, pa nisem mogel ven spraviti glih zaradi tega, ker nisem imel možnost gospe srečati.
ena izmed stvari, ki bi se želel, da jo opazujemo, tudi to, kakšno znanje imamo. Prepeljamo kulturi zelo pomembna stvar. Ker se bote pogovarjali z ljudmi, mogoče to lahko opazujete. No, zdaj pa mogoče dosti, da se predstavljamo. Jaz sem mislil, da bi se predstavljal na tak način, da bi tudi odgovoril na eno vprašanje. Ker opažam v takih delavnicah, da ko se začnemo predstavljati, ful velikrat bi radi ful velik stvari vse povedali. In pol recimo jaz govorim pol ure, prija kaj pa naslednjo za mano, pol sem še eno minuto. Tako da mogoče za začetek sam ime, odkud prihajate, pa kaj ste pred vam za zajedno. Jaz sem Laki, prihajam iz Litije, prejem se po Litiji, pa sem se pa preselil 4 leta nazaj na eno kmetijo v Dragošku. Tako da zdaj živim v Dragošku in ustvarjam na kmetiji skupaj z... da jih ne bom jaz predstavil skupaj z dole z gospodično, pa s tem Ledeničem, pa s tisto gospodično. Pa tam Ledenič tudi prvi, kaj pride pomaga. Za zajtrk sem pa pojedel 3 jabolka. Ja, še nekaj. Recimo bi to govoril že predmet. Jaz ga bom zdaj dal naprej in vso pozornost naše skupine ima prija, oziroma, ja. In pač govoriti takrat, ki želi, pa pa to poda naprej. Če ne želite govoriti vse, kar v tem krogu ni možno, ker je to ful dobro, da slično več ime, kot kot prihajate, pač date naprej, pa ste tih, ne rabite govoriti, ni mojno. Sploh pole, ko bomo pač kakšne takve stvari se pogovarjali. Pa malo je nekaj semena, nekaj malo na deli, tako malo še na moje letajo tu vročljivo, pa kakšno pomarančo.
Dragomerja. Tam se mi zdi bolj pomembno, iz kje izvira ta zajtrk. Jaz sem tudi kavo pil, ne, sem je iz Lidla. Imam pa zdaj tudi eno eksotično zadevo, in sicer kurkumo. In sem dal malo kurkume v paradižnikov, jaz ga pa malo popra, no, to je zdaj začela malo eksperimentirati. Kaj je? To vem, ne, to je zelo znamo pijačo. Dobro dan, da sem Damir. Dobro dan, da sem ja, poznam jih že nekaj časa in ja, in tako se vidite, so vidite. Fajn so, super so. Za zajtrk se mi najprej pol litra dobre vode, pa če zdaj pol ure, pa še kosmiče, lešnike, orehe, mleko in tako naprej. Dobro zajtrk. Ljubi, Arne, sem Nika. Sam sem prišla preko Jane, ki me je spomenila, da je tukaj tole. Prihajam iz Vrhanke, za zajtrk pa bi vprašala, do kdaj mislite, da bi to moglo, do kdaj je zajtrk? Recimo do 12. Do 12, ok, pojde, da smo malce, ki je malo posluzili. Kaj bi bilo mislim? Mojko, dobro. Jaz sem pa Tatjana, prihajam od Cvrhnike, sem njena mama. Za zajtrk sem imela v bistvu čisto prvo zajtrk, ki je bilo fejno. Potem so bili pa tako široki rezanci. Tako da to bi bilo. Jaz sem pa Natasa, od Cvrhnike. Kaj sem nekaj, da sem imela v dalju še napisam, da sem imela v dalju, da sem imela v dalju, da sem imela v dalju, po tipa, odbiramo na zemljanča, potem pripravljamo, kam prej se izjavljamo, tako vrču ne je nikakaj dobro. Ampak se damo pripravljamo, tako da smo zelo isto kosmiče, doma da ne je nogo, in to prijelja. Hvala. Ena stvar za opazovanje, ali lahko govorite na to, oziroma, ali lahko poveste pet ljudi pa njihova imena. Pa ne rabite zdaj pač sami vse, ampak to po pozornost smo poslušali. No, da si bote saj enega zapomnili? Ja, včera si zapomnili. Jaz ponavad tako grem, da si vsadka posebej ponovim, tako da Zora, Silvija, Gašper, Špela, Malči, Darija, Darija, Darina, Darinka, Lika, Damir, Nika, Tatjana, Vsega, Nataša, en je zmanjko, na koncu smo nevaj zmeri bolj upadili. Da si potesaj enega zapomnil, pa ga malo bolj globoko spoznali, sem jaz naredil ene take let zadeve, včeli doma. Tukaj gor so bolja, kamer so napisali ime, še enkrat odkud prihajate. En tak zelo zanimiv vprašanje za me, s čim se preživljam. Ne, kam hodim v službo, ampak s čim se preživljam, ker jaz imam v službe, pa se preživljam s največjim kurzom. Moja največja strast, se mi zdi to tako en ful zanimivo vprašanje v naših življenjih. Osem, da pa še dva taka zanimiva vprašanja, vprostil sem gore, ki bi si ful želel, ne da odgovorite sam skupini, oziroma sploh ne tok skupini, kakor bolj sami sebi. Za kva ste danes sem pršel, pa kva pričakujete od tega? Pa vem, da najprej se sliši ko manj butast, ah, pa pa zdaj se tu sam ena delavnica, pa pa imam nekaj za pričakovati od tega. Ampak probajte sem pač malo začutiti, pa pričakujete, ker pač jaz zaznavam, da je na par ljudi je pršel sem čist z drugimi pričakovanji, kakor ste zdaj že v petih minutah zvedeli, da jih bote ljubiti. Tako da stvari so se že začele spreminjati, pač ena smreka, ki je prej tukaj rasla, se je podrla in zdaj ima trebati svetlobe. In pač začnite malo drugač se usmerjati. Sem tukaj, za kva so te vprašanje in sem čemu se namenjena. Zdaj pa donavke sem sedel, bi vas prosil, da se ustanete. Pa se sprehodite do delih listov, pa se vsak eno vzame. Vsa imajo listo vprašanje, čeprav so malo drugačni. Pa govorite v 3 minutah, recimo, pol pa bom dal navodila za naprej. No, to bi
Ja, se sviđamo za tog se. A bi še god drugo odamo dođe? Ja, moram. Ja. Zdaj, če bodo videli, jaz sem zelo perno kulturno zasnovo tole lanca, na drugi strani znate imeti kakšne račune ali kakšne povratne dokumente, tako da bi vas prosil ne tega izkoristiti. Znajo biti tudi še take tajne za me. Imate pa vsi svoj list? Ja. Še vi so delovali? Kako? Kako? A ja, gospod sem prišel. A ja, se moram misliti, kako prišel. Če ste zaključili, dajte mi prosim povedati, da ste zaključili, da date list v parcele. Da bomo vedeli, kateri so zaključili, da kaj bomo. Thank you.
vsak svoj list lahko zamete, se oproščam, malo sem narobe pisal. Ne, se bomo težko parili, ker jaz sem razmišljal, da si zdaj Damir recimo vzel list od Aljaža, sam Aljaž pa ne bo vzel Damirjevega lista, tako da ne moramo narediti parili na podlagi tega. Jaz ne bom sodeloval, ker sem en od več, lahko se pa zberete en svoj par. Pač pejte do človeka, ki ga najbolj začutite, pa se pa te znajmo o tem pogovori in pa bomo odgovorili. Ali bomo ne bomo problema? No, bomo krče skoro. Ali pa tako bi Damir bila. Ja, to je tudi mogoče ena stvar. A vam je kdo uči padu na začetku, ko ste pršali? Mogoče je to tiš človek, ko ga morate nagovoriti. Mislim, spomnil sem se zaradi tega, ker meni je zelo gašlo uči padu, kaj je pršal. Tako da jaz, če ti to delo, biš po mojem dnem. Sam ne bom miril. Pa to malo ne vela, ker vedno vidimo se priznati. Še lahko v drugem. No, recimo, ja, pa da boste, kaj te vega, kaj te ne poznate, da pa najbolj. Vrnce, vrnce, pa. Ok, imate vsak svoj par. Zdaj bi vas poprosil, da si v petih, ja, recimo pet minut, da si samo razložite stvari, ki ste jih napisali. Ker če zdaj, sam še en pojasnilo, če bi zdaj vsak to govoril celom okrogu, bi bil v bistvu do konca delavnice. Tako da zdaj smo malo pospešili proces s tem, da boste sam eno to povedali, pa da boste tiska malo bolj spoznali. Tako da lahko se vzamete prostor, kjer hočete, pa če zdaj ne bomo nad snemali. Lahko se nekam usedete, pa se razložite, pa ste napisali. Thank you.
Upam, da ste v boji govorili, če pa niste, pa zdaj zajte za mene. Recimo, če potoke gledate, meni je bilo ful zanimivo, ko
ker sem začel dojemati, zakaj imajo vsi potoki ali pa večina potokov drevesa rastejo. In pa sem enkrat ugotovil, da v bistvu se hoče voda zaščititi pred tem, da jo sonce žge in si je zato tam drevesa postavila, da jo ščitijo. Pa črobovi so ful zanimiva stvar in ni težko opaziti gozdnega roba. Težko je pa opaziti, kje je rob med Mihanom pa med Janom, ker pač so te stvari nevidne in mogoče te stvari pozvali. Da malo preverite, opazovanje družbenih zadev se dogaja in tukaj noter in tukaj v cuni. In bi vas rad povabil, če ste še kaj opazovali, ker sem na začetku omenil, da bomo opazovali, kako se vam tukaj noter počutje spremeniti. Ali pa na začetku odkuvali, ste se pri malo čudni, pa ste zdaj boljše volje, ali ste na začetku pač malo manj in malo opazujte po sebi. To v robovih. Ja, zdaj pa v bistvu bomo šli pa... V naravi pa to tako zgleda, da imate to drevo in bolj zrava njega, tukaj raste ena guba. In ta guba ima ponavadni celije, ki so ful dolgi. Najdaljši se mi zdi, da so 14 km, ali koliko? Ful dolgi, glavno. 15 km. 15 km, štoliko je? Ja. V glavnem te gube imajo te micelije razpredene ful damage. Tukaj ima najbolj šmiha nekje mamo ali pa sodelovca ali pa ne vem koga, ki je od njega tukaj določena informacija, ki je mogoče zdaj na Janjo prenesel. Ali pa pač špela določene informacije prenaša zdaj tisto, ki je bilo znamo upalo ali pa z njo. In pač goba pa dostavlja hranila temu drevesu. In pač mi on pa se skozi pogovarjali, koliko smo se mi zdaj pogovarjali, pač prenašali te informacije. Permakultura zelo veliko da na to, da ljudje izmenjujejo informacije sami. Ker ena revolucija, ki nas jaz čutim, da čaka, bo revolucija v šolstvu. Ker se bomo začeli zavedati, da jaz vas nimam kaj naučiti. Vi mrzlijo od vas dve stvari, ki jih jaz v življenju vedem bo. In jaz nisem tukaj zato, da vas bom nekaj naučil. Če sem tukaj, sem tukaj zato, da ustvarim prostor, kjer se boste vi med sabo sami učili. In kaj v to šole začeli dojemati, po moje se bi otroci take stvari učil, ki če v šreku mene ne zanima fiska, pa se bom ne boš učil fiske. Tako da ja, verna kultura daje ful podarka na to, da ljudje pač prevzamejo odgovornost, da povejo tist, kar znajo, tist, kar hočejo, tist, kar se želijo in da pač vsi vzamejo besedo, pa pač dajo neki ven. In to sem si želel s tem, da ste malo bolj globok šli v to, kaj pričakujete, kaj si želite, da ni pač sem tisto, kaj sem naki iz Litije. V prostem času zbiram znamke in imam dva psa in imam ženo in živim srečno življenje. In pa grem v stran in sploh ne vem, kdo je Gaško, recimo. Okay. Zdaj bi pa šli na eno kulturo, končno. Tukaj imate že liste, nove. Bi vas spet povabil, da malo ostanete, da se vzamete en list, pa odgovorite na vprašanje, ki je na listu napisano, to je, kaj je permakultura. Naj panike zganja, če ne veste, kaj je permakultura, ker sem, če preberete to besedo, sem prepričan, da vam bo nekaj povedal. In pač napiste tist, kar vam ta beseda poveče, če ne veste, kaj je permakultura. Ni na vašem pogovoru. Recimo, da vam dam 3 minute, ja. Ja. Dobar, samo ni. Hvala, ni? Ja.
вече написал нови звон за стола. Не трябва да се измишляват някакви такива стъпълни дефиниции, па че написат и сказа човека, както и да мани, да не свиша да се въпрема култура. Just
dobi živali rastlino kot celo polje. Na logičen. Naraven, tudi ne, logičen. Na logičen. Logičen, naraven. Sem napisala, da ima v življenju vsake svoje njivo bitje svoj namen in upošteva se, to je permakultura. To sem nekako zaključila. Ja, jaz, tako se predstavljam v življenju z naravo, posnemanje narave, pri, recimo, tukaj, pri delovanju hrane, vrtnarjenju, da tudi bolj zdravo hrano predelujemo. Da je to sistem načrtovanja, da ni samo hranjenje, pomeni pa kot podatek. Tukaj me to je nekako zanimivo, no, da se upošteva tudi tako ekonomijo, etiko pa ljudi, da je tak podarek na ljudje. Hvala. Mi smo pa napisali, da je to v ljudi lahko človeku pomagalo, da ostane v zvonu. Jaz sem kot to nekako razmišljal, da vzamem od narave, kako sem to, koliko rabim, pa da pač tudi koliko vzamem, da vam nazaj. Znači, pa mogoče bi narabim ga rečo. Smo pet deset. Sonce, voda, zemlja, zrak, svoboda. Svoboda! Človeško telo je sestavljeno iz sonca,
pač te elementi razvrhaja. Tretja stvar, ki sem že prej omenil, je poučevanje. Jaz mislim, da se bo začele dogajati zelo velike spremembe, ker se bomo enkrat tudi na mogoče institucionalni ravni začeli zavedati, da se ljudje lahko sami od sabo učimo, da ne rabimo učitelj, da ne rabimo ne vem koga vsega, da nas uči, kako je treba živeti. Puno je bila ta zanimiva modrost, ker če vidite, če ste opazali, pa se je že samo v tem krogu zgodili. Ven je pršel toliko različnih definicij, ki jih jaz sam ali pa kjerkoli vas sam zikar se ne bi mogel spomeniti. In namest ene razlage, ki ste jo videli, zdaj dostopate do 15 ali pa ja, do 15 različnih razlag. Imate možnost črpati iz vseh teh razlag, pa iz vseh teh razlag vleči inspiracijo. Zadnje čase se ful s temi stvarmi ukvarjam, z nameni. Jaz mislim, da glavni namen takih srečanj, ki se je danes zgodil, je sem to, da iz tega srečanja grejte se ful več navdiha, kakor ste ga imeli pred, ste sem pršel. In ta navdih se pol usmerja v namene. In nameni v človeškem življenju so ful močne stvari. Zato sem prej vas vprašal, zakaj ste pršel, da spravite na plan, pač tisti namen, ki ste ga imeli. Vse je na men. Slovenske besede imajo ful zanimive podatke. Jaz sem se nekaj časa... Hvala lepa. Jaz sem se nekaj časa nazaj ukvarjal z besedo vprašanje. Pa sem dal stran stresco, pa je pršel vprašanje. Pa sem bolj pristojil, da nas vsako vprašanje odpere v prasanje. Najboljše naravno podarja, da berno kultura daje ful velik podark, pa pomeni naravi. Jaz mislim, da je samo vprašanje časa, ko bomo začeli zelo jasno videti, da mi smo del narave, da nismo ločeni od narave. In da to, če živimo v mestu, da ne pomeni, da ne živimo v naravi. Ena ful pomembna stvar se mi zdi, ker v svojem življenju sem že ful veliko ljudi spoznal, ki hodijo v gost laufati, ker rabijo naravo. Pa se oddaljuje od mesta, pa se ne zavedajo, da v mestu bi tako lahko narava, kot prvo v gozdu. Ta je se mi zdi tudi zelo pomembna. Permakultura je lahko tudi zelo bogat, pa raznolik sistem načrtovalskih orodij, ki jo uporabljamo za načrtovanje česarkoli, se lahko spomnite. Dva najbolj zanimiva permakulturna načrta, ki sem jih jaz videl, sta bila za pogreb, pa za svojo pisano mizo. Tako da, jaz mislim, da je ni stvari, ki je ne mogel načrtvati s pomočjo permakulture. Janova razlaga se mi zelo povezuje z tem, kaj je govorila direktorca. Jaz sem zmeraj ful težave, ki začnem pred. Zaradi tega, ker se vsakič, ko se spuljam nekaj ven, zavedam, da ubijam. Zaradi tega, ker mi nekaj ni prav. In se trudim, to, kar vzamem, potem tudi nazaj da. Se pravi, da trave pa preveril, kaj jih populjam, ne skuram ali pa nanesem nekam stran od sebe, ker so mi slabi, ampak jih dam na kup, ki se skompostirajo, pa potem ti se vzamem, pa dam nazaj tja, kaj sem jih vzel, kaj sem jih potrgal. In se mi zdi zelo pomembno, da začnemo se zavedati, da ni problem v tem, da jemljamo, če dajemo to nazaj. Ena najbolj taka najbolj tako okolje, ki je dejanje pa jemanje prisotno, se mi zdi, da so družine. In da je tudi ful velik prostora še za raziskovanje, kako je imati povedati v družinah. Ok, da nam bilo če predofil. Zdaj, vse to, kar ste vi povedali, nima tukaj pomena. Se mi zdi, da je bolj pomembno tist, kar ste nekje med vrsticam začutili, ker ste poslušali vse te razlage. Kar sem jaz opazil je, da pač permakultura je ful enka znanja, ki pač so samo informacije. Ampak še lepolj, ko začneš ta znanje uporabljati na tak način, kaj te permakultura učiš, še lepolj operativno stvari ful zanimiva. Tako da ne se sekira, če se nam spomnil, kaj ste slišali danes. Se mi zdi, da je bolj pomembno to, da ste bili tukaj, oziroma da ste tukaj. Aj,
kolesarimo. Še eno razlago permakultura boste dobili, pa bi vas prosil, da jo preberete, pa probate razložiti po svojih besedah. To je razlago vprašanja, kaj je permakultura. To so... Pa mogoče, da vidim, kdo so pionerji v tem ekosistemu, bi vas prosil, da se kar sami javljajo tisti, ki hočete povedati. Ne bomo še nič v krogu, ampak tisti, ki pač čutite, da imate kaj za povedati, lahko kar preberete, pa razložite po svojih besedah. Bom jaz začel. Celosten pogled na življenje. Celostno pogled na življenje, ne samo pogled, ampak tudi akcija, delovanje, celostno delovanje. Se pravi, če zdaj za primer imaš 10 področij, na katerih deluješ in se trudiš na petih, ker vidi fajno vse, enih pet pa postavljaš tako, pa nekar ni fajno. Fajno biti posod za dost pozoren, pa posod pozitiven. No. Hočeš biti res fajn, no, ni tako živo. Če znamo to povedati, da tako mislim, ampak... Ja, no, če li je zdrav zajtrk, pa potem ješ čisto najdravo pasivo, mislim, kaj si naredil, ok, neki si, sam je to tako, ne. Zdaj, to zelo fajn, če ješ, pač, če se že odločeš, da greš, da ješ, pravo, zdaj, kaj se hrani tiče. Pa se gibanja tiče tudi, ne, da vzdržuješ, ne, vse trikrat na teden, če že, da vzdržuješ, da vem, ne do model grem, pol pa nevim tri tete, ne pa spet nevim model tako, pač celostno, ono, kompletno. Jaz bi sam še malo komentarjev govoril. Bih zdaj, da smo bili iz Aljaževa sprijel pri enemu gospodu, pa smo mu pomagali načrtovati vrt in je rekel, ful zanimiv mi je bilo, ko si me vprašal, kakve so moje prehranske navade. Pa se mi zdi, da pač lih to povdarja celostnost, da moja mami vrtnar že 30 let, sam ona, ki gre na vrt, ne razmišlja o teh okvirih, s čim se bo prehranjevala. Pri permakulturi pa ta prva stvar, ker če se spraviš vrt načrtvat, rabiš vedeti, zakaj boš imel ta vrt. Ali boš imel zato, da boš, recimo, jaz imam vrt zato, da hodim tja meditirati, ko se sproščam. Pa sicer gojim zelenjavo tam, ampak tam, ki gojimo, pri nas najbolj zelenjave, kaj imamo za jest, ali jaz skrbi za vrt. Ful več znanja pa ful več izkušen. In pač to je del te celostnosti, da načrtujemo, da gledamo stvari čim bolj, pač če imam jaz vrt, na kva vse se ta vrt veže. En pionir je robida. Robida vse prerasne. Zdaj pa rabim še kakšno drevo, mogoče kakšno brezo. Ja, jaz bom zdaj na sebi, ne drži na duši. Jaz se sedaj tudi hvala, razumem permakulturo, zdaj pa tle prvič bom en princip, pa mi se bom njahno, ker to trajnostno usmerjeno delo na zemlji in oblikovanje človeške kulture. Tako jaz to razumem, je, da trajnostno usmerjeno delo na zemlji sicer vpliva na oblikovanje človeške kulture, sam jaz bi ta princip drugačna. Da je trajnostno usmerjeno delo na zemlji pač vpliva na najbolj na oblikovanje kultur, te, ko jih mi sadimo. Ljudi bi pa rekla, da je trajnostno usmerjeno delo na skupnosti, na ljudmi, s kjer mi vplivaš, na trajnostno usmerjeno delo na komunikaciji, ko je človek kulturo, ne razumem. Mislim, pa je, da se premenja prav fiziologijo delo na zemlji. Pa če si še boss, pa tako naprej, da prav vpliva na ono res, na kulture in tako naprej, tako naprej, je tudi kultura lepša. Ja, to že, se vpliva že, sam... Ja, glih na kakšne plese, da se pol čist druge začne
komentar. Aljaža sem zelo velikrat slišal reči, da ima zelo velike